Nad likom in delom Franca Kanglerja se spet zbirajo črni oblaki. Tožilstvo mu namreč očita za 250 000 evrov premoženja nepojasnenega izvora. No, nekdanji mariborski župan vse očitke zanika, češ da je bil v času županovanja le en navaden kmet, ki je posloval z gotovino. Več v pogovoru z Vladimirjem Voduškom. Po Mariboru in okolici se govori, verjetno spremljate, da ste bogat človek, ker ste si v politiki nabrali premoženje nezakonito. Jaz trdo delam za svoje premoženje. Ne vem, sprašujem, če ste bogat. Bogat pa sem, zato me ni sram, ampak sem vse zaslužil. In trdo delam, tako malo kdo. In zrihtam vam lahko ljubenico in prasico, ker jaz ne edini v toti državi, ki ve, kako se spita prasica. Veliko ljudi je iskalo dobro divjo prasico na tržišču, samo pri meni so našli kvalitetno prasico. Ne znam si tega pojasniti. Vam lahko še enkrat razložim? Ja. Veste, v politiki se premalo zasluži. Moraš tudi nekaj narediti. Je pa domače povedano, moraš tudi imeti nekaj med nožjo, ne? Ja. Prodal sem vsak dan par litrov šnopsa, bale sena, ovce, koze, krave, redil sem pekinezerje, moja žena skozi slivo obrezuje, pobira slive, pa prodam dnevno 50 ali pa 100 litrov šnopsa. 100 litrov šnopsa po 10 evrov je koliko? To je 1000 evrov. Ja, no. Oziroma, In to je zdaj nezakonito. Kje pa so stroški, pa delo, pa ne vem kaj. Lepo vas prosim, no. torej, s tem ste zaslužili 300 000 Pa zelenjavo. evrov. Torej, s kmetovanjem Normalno. ste zaslužili koliko? Ene pač znamo delati na kmetiji. Aha.